pravili konkurence, če bi to bil ekonomski trg. Ne? Da tistemu, ki je že najmočnejši igralec na trgu, tudi največ državnih subvencij daš za to, da lahko svojo pozicijo še utrjuje. Ne? In največ časa na televiziji in tako naprej. Ne? Tukaj je skazala cel kup stvari, v kateri bi bilo treba razmisliti. Ne? Bili so tudi predloge, da bi ljudem omejili mandat, recimo, da je lahko na funkcijah, na katerih razpolaga z denarjem drugih ljudi največ 10 let, recimo, ne? Ali pa 2 mandata, ali pa kaj tacka, ne? In tretje, zadnja zadeva, ki jo imam menil, je ta inštitucija socialnega partnerstva, ki je res čist demoderana, pa ne mislim, da je, vse neumno, ker tam vam pridem, ampak če pogledate, kdo je tam noter, pa koga zastopa, boste videli, da je teža tistega, kar tam naredijo, pa kar se tam dogaja, zelo nesorazmerna s tem, koga v resnici sploh še zastopajo, ne, in kdo tam sedi. Tako da se mi zdi, kar nekaj vprašanj, ki se tičejo samega ustroja, političnega sistema, delovanja demokracije. Zdaj, to, kar sem zdaj govoril, je bil politični trg in zadnja stvar, bom skušal to zelo na kratko povedati, vprašanje je temeljne. Včasih smo govorili o državljanski nepokorščini, jaz bi rad govoril o državljanski pokončnosti, to, kar je kolega Pavliha prej povedal, ne? Ta primer, ko ti nekdo reče, pa dej on ga skupine ven, pa boš dobil projekt. Ne? Kaj bi bilo normalno slovensko ravnanje v tem primeru? Ne? Normalno slovensko ravnanje v tem primeru bi bilo, da bi najprej bili vsi zgroženi, potem bi se dobili na enemu špricarju, ne? Če bi bili Štajerci, ali pa na Cvičku, če bi bili Dolenci, ali pa tako naprej. Ne? In pa bi rekli temu, ne? Bi rekli, lej Marko, ne? Takole je, on je po klicu, je rekel tako pa takole, se veš, kakšni so, ne? A hočeš, da se slika tvojih otrok, jutro cajaten gobel, ali kaj, ne? Dajmo se mi zmeniti, damo mi tebe z projekta dol, bomo pa plačali na tretji firmi, pa ta tretja firma tebi dala na honorar, boš glih tako zraven, pa glih tako boš služil, mogoče še več, ne? Ker če javni projekt čas ne boš honorarja dobiti, če si gor napisan, a pa temu dal kam drugam, a ne? In tako bi bila, bi bili vsi rešeni. A ne? On njegovi otroc ne bi prišel časopise, projekt bi dobil denar in tako naprej. Ne? In koliko ljudi sploh ne poskuša tega, kaj se zgodi, če pa rečeš, pete se soliti. Ne? In mislim, da je enostavno to treba začeti početi. Ne? Pa nekdo pokliče, pa reče, daj tako naredi. A veš, drugače se bo pa to tako zgodilo, pa rečeš, pa, ajde pa da vidimo, kaj se bo zgodilo. Ne? Ampak to ni nepokoršeno, to je enostavno, čisto enostavno. Pokončno spodič ok nekaj pripričan, da to tudi naredi, ne, da je enostavno. In s tem se zadeva začnemo lahko na dolgi rok spremljati, ker mislim, da dejansko ni problem, oziroma če je problem postavlja tako, kaj pa je program, za kjer ga bi se vsi strijali, ne bi prišli nikamor. Problem je bolj temeljna, ne, ne, se pravi, država pa družba ne funkcionira več koliko je in za tega je treba rešiti na ta način, tako razmišljamo o temeljnih inštitucijah, konstitutivnih inštitucijah, političnih, konstitutivnih inštitucij demokracije, obnašanju ljudi, ki v teh inštitucijah delujejo, vsakega posebej, vsakega zase in še potem bomo mogoče prišli do boljše vsebine.